rekel bi, da so referendumi, trije referendumi povedali vso zgodbo. Te referendumi so bili po vsebini zelo različni, rezultate bo praktično identičen, kar pomeni, da so se ljudje opredeljevali do vlade in ljudje so izrekli veliko nezaupnico tej vladi. Zakaj? Ta vlada se v zadnjem dobu več ali manj ukvarja sama s sabo, ukvarjajo se iz tem, kako bojo plenili še preostalo državno premoženje in te stvari je normalno, da ljudje ne nagrajujejo in da so zelo jasno povedali, da ta vlada mora iti. Zdaj, ali bo pa oblastna struktura to sporočilo razumela in doumela, je pa drugo vprašanje. Ko se država znajde v politični blokadi in v Sloveniji je neka vrsta politična blokada, ker imamo vladno koalicijo, ki nikoli ne ve, kdo je s kom in kdo je proti komu, je edino zdravilo in edina rešitev predčasne volitve. Na predčasnih volitvah se razmerje ponovno izmer, sile se ponovno preštejejo, vladna koalicija se sestavi na novo in vlada začne z novim mandatom. In to je edino normalno. Vsakršna druga rešitev, o kateri se zdaj govori, je samo podaljševanje agonije. Ker zdajšnje razmerje sil v parlamentu ne dopušča, da bi sedanja opozicija sestavila vlado. Ker tudi, če bi 10 opozicijskih poslancev predlagal novega predsednika vlade, ta predsednik vlade ne bi mogel imeti v parlamentu večino. Jasno pa je, da je pa večina v parlamentu ključna za izvajanje nalog in obveznosti vlade. Če pogledate celotno zgodovino levice, lahko vidite, da na nek način je bila levica sama vse skozi zelo različna. Zdaj v 90-ih letih je imela neko osebo po imenu Janez Drnovšek, ki je te različne interese držal skupaj. Ko je Janez Drnovšek odšel, so se te različni interese tudi na nek način razleteli, ampak so se pred letom 2008 znova povezali v nek trojček. In v prvem delu tega mandata zdajšnje Pahorjeve vlade se je zdel, da ta vladna koalicija kljub vsemu, da je različna, da se zelo velikrat krega med sabo, da ima različne poglede, ampak ko pa je šlo za ključne, za njihove bistvene zadeve, je pa vedno znala stopiti skupaj. Tukaj pa ni bilo več debate, kdo je na kateri strani. Ne vem pa, ali bo ta formula držala tudi zdaj, v zdajšnjem času. Jaz vidim prihodnost Nove Slovenije svetla. Nova Slovenija je imela ogromno vzponov in padcev, ampak do zdaj smo se še po vsakem padcu pobrali. Pravijo, da je velik tisti človek in tista stranka, ki se zna po vsakem padcu pobrati. Jaz verjamem, da je to Nova Slovenija sposobna. Vem, da nimamo lahko nalogo. Do zdaj tega ni še nikomu uspeti. Možnosti so dobre. Seveda nas pa mediji in pa tudi ljudje okrog nas pa preprečujejo vse sorte, ampak če pogledamo konkretna dejstva, kakšne so možnosti Nove Slovenije za vstop v parlament? Če pogledamo zadnjih 20 mesecev raziskav Episcentra, Episcentra dela raziskave za časnik finance, ugotovimo, da v Novi Sloveniji razmišlja med 4 in 10% ljudi. V povprečju zadnjih 20 mesecih okrog 6% ljudi. To je na nek način isti rezultat, kot ga Nova Slovenija dosegla na zadnjih lokalnih volitvah. Jaz trdim, če smo bi sposobni na lokalnih volitvah doseči 6% ob številnih takšnih in drugačnih kvazi neodvisnih listah, smo sposobni doseči tudi na državnozborskih volitvah. Torej, jaz za 6% gotovo ne dvomim. Seveda, mi smo si zastavili ambiciozen cilj, želimo si 10%, mrsikdo bo rekel, da je to nerealen, da je to neuresničljiv cilj, ampak mi si želimo zgolj ponovitve rezultata iz leta 2004. Torej je naša naloga, kako prepričati tiste volivce, ki so Novo Slovenijo enkrat že volili. To je vse in na tem delamo vsak dan. Seveda pa obstajajo številni, ki nas preprečujejo, da ne bomo prišli nikoli v parlament, da je z nami ne bo nič. Ampak jaz pravim takim javnomnenjski preroki. Cilj je pa zelo preprost, ne? Demotivirati naše ljudi, naše volivce in potem naši volivci ostanejo doma ali pa volijo kjero izmed drugih pomladnih strank. Kot sem rekel, obeti za enkrat so dobri, bo pa tudi
v veliki meri odvisno od nas, ali bomo uspeli ta tempo zadržati do samih volitev in predvsem bo ključna enotnost. Nova Slovenija je danes tista stranka, ki nosi ideje krščanske demokracije. In ponovno smo se znajdeli v nekem težkem trenutku, kot leta 90, ko je bila Slovenija na razpotju in tudi 2000 smo bili na nekem vrstnem razpotju, ali bomo šli na zahod, ali bomo šli na vzhod, odločili smo se za zahod in ponovno smo zdaj na nekem razpotju. In prepričan sem, da Slovenija potrebuje Novo Slovenijo, ker potrebuje krščansko demokracijo. Krščansko demokracijo pa potrebuje zato, ker je to kot političen program, tisti program, ki povzema najboljše elemente socialne demokracije in najboljše elemente liberalne demokracije, ali po domače povedano, skratka, ustvarja posameznika pogoje, da lahko čim bolj samostojno, da lahko čim bolj prodorno deluje, a hkrati opomaga takrat, ko si sam ne more pomagati. In to je kombinacija, ki v tem trenutku Slovenija najbolj potrebuje. Živiš v vasi in v tvoji vasi prebiva nek kriminalc. In vsi sosednji vasi vam rečejo, vsi ste isti, pa ste res? Niste. Prav tako je v politiki, tudi v politiki niso vsi isti, obstajajo politiki z vestjo in politiki brez vesti. V tem trenutku se bo slišali spet ta fraza, ampak vsem, v tem trenutku Slovenija potrebuje politike vsej s kančkom vesti. In Nova Slovenija take politike premore. Ne se to ne sliši kot fraza, ampak če tebe vzgaja v nekem krščanskem duhu, verjemte mi, da človek osvoji neko zavest, kaj je prav in kaj ni prav. In to je tista stvar, ki ga spremlja skozi življenje, ki ga vodi in ki mu v ključnih trenutkih narekuje, kako se je pravilno odločiti. In danes predvsem potrebujemo take politike. Nova Slovenija bo na teh volitvah lahko ponudila prvič neobremenjeno ekipo, ekipo brez afer, ekipo novih obrazov in a ni to tisto, po čemer Slovenija hrepeni? Se vsi pravijo, želimo si novih obrazov, želimo se nekih ljudi, ki niso v tem sistemu že 20 let, ki niso med sabo skregan, ki niso en na drugega tako ali drugače vezan. Mi bomo Sloveniji ponudili neko svežino. Tako v kadrovskem smislu, kot tudi v programskem smislu. Na tem trdo delamo, organi stranke so določili rok 1. junija za občinske odbore, da evidentirajo kandidate. Številni kandidati so že bili evidentirani, v prihodnosti bo vodstvo stranke s temi kandidati upravilo razgovore, tako da mi se na te volitve v kadrovskem smislu intenzivno pripravljamo. Zagotovo bomo Sloveniji ponudili 88 dobrih kandidatov, nismo pa pozabili na vsebinske zadeve, ustanovili smo strokovne odbore, te strokovni odbori pripravljajo program za naslednjo mandatno obdobje in prepričan sem, da bomo uspeli ta naš program dokončati do konca leta 2011, da bomo lahko v leto 2012, če bojo redne volitve, vstopili tako programsko, tako kadrovsko pripravljeni. Ne bojimo pa se predčasnih volitev, tudi če so volitve jutri, je Nova Slovenija pripravljena, bomo pa mogli nekoliko več truda vložiti, ampak mi se dela nismo nikoli bali in se ga tudi zdaj ne bojimo. Nova Slovenija gradi na vsebini, gradi na programski sorodnosti. Ni skrivnost, da smo si programsko sorodni s pomladnimi, z desnimi političnimi strankami. Mi v Novi Sloveniji si želimo oblikovati desno-sredinsko vladno koalicijo. Desno-sredinska vladna koalicija se je leta 90 in se je leta 2004 izkazala kot najboljša za Slovenijo. In izkušnje kažejo tudi druge posvetne, da najbolj funkcionirajo vlade, ki so programsko sorodne. Ker če so programsko izredno različne, potem je to v osnovi v vlado ugrajen nek konflikt. Ne? In to pa omejuje in pa onemogoča delo vlade. Jaz ne rečem, da ne pride v nekem zgodovinskem trenutku čas, ko je treba za nek ključen dogodek v narodovi zgodovini poenotiti vse sile, da se stvari premaknejo naprej. Ampak v
normalnih časih, je pa za dobro delovanje države vendarle bistveno, da je vladna koalicija čim bolj programsko sorodna. Kar se tiče zadnjih napovedi o povezavi SDS-a in SD-ja, za mene je tukaj temeljno vprašanje, kaj ti dve stranki veže. Če jih veže samo želja po oblasti, potem se jaz bojim. Ker nekih širših programskih sorodnih stališč jaz v preteklih mesecih, letih nisem slišal. Te dve stranki sta se bili v stališčih izrazito nasprotni. Tako da si težko predstavljam, kaj bo nek temelj za to vrstno vladno koalicijo. Lahko tudi, veste, v politiki je vse mogoče, ampak napovedujem pa kratko dobo tej vladi, ker se bo slej ko prej pokazal, da je ta vlada znotraj sebe tako različna in bo zapadla v številne konflikte. Vsekakor je Slovenija v teh 20 letih napredovala, na nekaterih področjih zelo hitro. Mednarodno priznanje, bili smo člani Varnostnega sveta, Evropska unija, NATO, vse to stvari so se hitro premikale naprej v teh mednarodnih povezavah. V ekonomskem smislu bi se dal mogoče še kaj več narediti v teh 20 letih. In tudi to je eden izmed temeljnih problemov, ki jih imamo danes. Žal, no, se mi pa zdi, da zaradi teh problemov, ki jih imamo v sedanjosti, pa številni Slovenci na to 20-letno prehojeno pot gledajo zelo negativno, kar je žalostno. Še bolj pa me kot predstavnika mlade generacije žalosti, da praktično mladi nimajo nobenega pravega odnosa do države. Povezava je pa zelo preprosta. Ne? V šolski sistem ni v vzgajanje odnosa do države vložil nič in zaradi tega imamo ljudi, mlade, ki se jim zdi samostojna Slovenija nekaj samoumevnega, ker pa je samoumevno, pa ponavadi tudi ne spoštujemo tako, kot je potrebno. Mladi, novi, neobremenjeni obrazi lahko v političnem sistemu pomenijo nov in neobremenjen začetek. Če se v nekem sistemu krožijo eni in isti ljudje, se v tok in tok letih ustvarjajo določene zamere, ljudje med sabo ne morejo normalno in pa sproščeno komunicirati, delovati. In že v podjetjih, ko ljudje med sabo ne funkcionirajo, je najboljši narediti zamenjave. In verjamem, da je ena izmed rešitev sedanjega stanja tudi to zamenjava politične generacije. Prej, slej ko prej bo do te zamenjave mogel prijeti in jaz mislim, da ta zamenjava lahko naredi velik korist. Želim si, da bi na Slovenijo ponosni. To vse. Hvala za povabilo.